Je, da je Kolumb ne vem koliko let nazaj, pa ko so mu bili malo zavisni, da je kako odkril Ameriko, pa so rekli, da se jo lahko vsak, sam z ladjo moraš dosti daleč plut. Je rekel, je postavite pa je vi, ne vem, jajce takole, če imate tako dobre ideje, da greš sam plut z ladjo. Postavite jajce takole, da ne bo padlo. Baje so poskušali in poskušali, pa jim ni ratalo. Na kar je Kolumb nekaj naredil, ampak preden je Kolumb to naredil, si sam pogledamo, meni je očitno uspelo klele postaviti surovo jajce na glavo. Zdaj, kako vemo, da je surovo jajce, pa kako vemo, da ga nisem zalepil, ja? Zalepljeno ni bilo. Kako vemo, da je surovo? Takole vemo, da je surovo. Zdaj pa preden bom nadaljeval, si bom šel umit roke, ker ko delam s surovimi jajci in grem potem na trdo kuhana jajca, si umijem roke. Tako, roke so umite. Sem se pa vmes vprašal, kako da mi je sploh uspelo jajce postaviti na mizo, ne da bi se zvrnilo. Vse res, da sem uporabil nekaj časa, da mi je to uspelo, ampak jajce od spodaj je gladko, prav tako je gladka tudi miza. Kako to, da se jajce ni prevrnilo? Poskusimo malo drugače. Vzel bom nekaj zrn soli. Takole. Jih postavim. Mizo klele nadrobil. Zdaj pa bom jajce postavil na sol. Kot vidite, ni potrebno prav veliko potrpljenja, da se tole naredi. Jajce zdaj podpirajo zrna soli. Jih vidite? Lahko še celo odpihnem odvečna zrna proč. Tako se zdi, da jajce samo stoji na mizi, dokler ga ne pogledate lepo od spodaj, pa vidite, da ima ena zrnca, ki ga podpirajo. Izkaže se, da so dovolj že tri zrnca na pravih mestih, da jajce fino podprejo, mogoče celo samo eno zrnce. Ne vem, poskuste, boste videli, dajte eno zrnce, poskuste podpreti jajce, poskuste jih dati več. Če dam zrnca preč, in poskusim zdaj postaviti trdo kuhano jajce, se bom pa malo bolj namučil. Jaz vam moram priznati, da meni trdo kuhanega jajca še ni uspelo postaviti takole, brez zrn soli, da bi samo stalo. Zdaj zakaj? Ne vem. Kakšna pa je razlika med surovim jajcem in med trdo kuhanim jajcem? Kaj se zgodi v notranjosti? Mogoče to vpliva na rezultat eksperimenta. No, če se vrnemo nazaj k zgodbi, Krištof Kolumb je pa je takole naredil, da jim je rekel, ja, noben ni mogel postaviti jajca od vas na mizo, zato ker nimate dobre ideje, treba imeti idejo. Vzamete jajce in ga lepo postavite na mizo. Pa so vsi rekli, ja, sam si mogel vzeti jajce, ja, seveda, idejo sem imel, pa sem tole naredil in jajce stoji. Jaz nisem rekel, da ga ne smete razbiti. Za konec ne vam povem samo še to, da sem si vsaj eno stvar danes popolnoma izmislil in jo povedal čisto narobe. Ali pa pokazal čisto narobe. Katero? So bila tole res surova jajca? So tole res kuhana jajca? Ali samo zgleda kuhano? Mogoče je noter guma, pena, ne vem kaj. Tole je posnetek. To, da sem jaz imel surovo jajce tukaj in ga potem tamle razbil, sploh ni nujno res. Jaz sem lahko vse to predelal. Kako boste vedeli? Mogoče tako, da sami doma poskuste narediti eksperimenta. S surovim jajcem in s trdo kuhanim jajcem. Poskuste surovo jajce postaviti takole in obrnjeno na glavo. Poskuste trdo kuhano jajce postaviti na glavo in takole. Poglejte, kje je potrebno več potrpljenja. Mogoče sem si zmislil zgodbo o Kolumbu, ali pa sem jo narobe prebral.
Mogoče so jo pa zapisali šele, ne vem, 150 let po njegovi smrti. Kako bomo vedeli? Fino, raziskujte. Se vidimo.